Predstavljam vozilo Škoda Octavia, letnik iz Drave 2020 z 142.000 prevoženimi kilometri. Izpušni valjec v odličnem stanju, prema nepoškodovana, levo vzmet blažilnik v odličnem stanju, desna vzmet blažilnik nepoškodovano. Rezervoar brez poškodb. Leva zaščita podvozja in prav tako desna zaščita podvozja v odličnem stanju. Desna roka manšete končnik zmetenje nepoškodovano, leva roka manšete končnik zmetenje brez poškodb. Zaščita motorja odlično ohranjena. Sprednji odbijač dobro ohranjen z nekaj površinskimi praskami. Sprednje levo platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2020 z 4 mm profila. Levi prak nepoškodovan. Zadnje levo platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2019 z 5 mm profila. Zadnji odbijač brez poškodb. Zadnje desno platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2019 z 5 mm profila. Desni prak nepoškodovan. Sprednje desno platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2020 z 4 mm profila.